Od tytułu ja. To? So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the light for myself and go on down. See me for me. Gaja ljudi ki zapa dobro večer, ni več dobro jutro, dobro dan, zapa dobro večer, kadu Gaja. Za Sančoli smo prišla seme na lokacijo Celje in Sanča gre na tripalnice. Na metle. Metle, zdaj vidite, lejte. Metle si grem popraviti. Ta je že upipalo, je metlo. Da bo mara iti do fila, to te lukne, no, za fila, da bo lepši, da bo pihalo, polko bo, ko me bo vročo, bo malo potripkala, pa bo vredi. Skok na drugi dan! Ne vem, zakaj sem včeraj tak čudno začel vlog večer. Včeraj bo večer, nisva ničke pol snemala, Sanja se tule pudra, lejte, kake lepe trepke pa. Zato si začel vlog včeraj, zato gre ful pomembna novica, da se šla jaz na tripalnice. Danes, mama pa za vas, pa rajt. Challenge! Set challenge! Sem se zaprestavil za te, ker tu je boljša svetloba. V glavnem, set challenge! Včeraj sem vas vprašal na Instagramu, kaki challenge bi želeli videti in ful različnih se je vsulo. In zdaj smo prišli na idejo, kaj če bi mi dva vse challenge dala v en video. Ker so zelo zanimivi, eni so bolj zanimivi, eni so manj zanimivi, eni so smotani, eni so čudni, eni so tak. Tak da, set challenge prihaja zdaj! Še preko začnemo z vlogom, se pa moram zahvaliti Huawei za sponzoriranje tega videa. Kot smo že rekli v prejšnjih videa, je Huawei MateView GT eden izmed najboljših ekranov. Jaz osebno vam ga toplo priporočam, sploh če špilaš igrce ali pa kaj dizajniraš ali pa da gledaš filme na računalniku, je pol toti ekran 100% za tebe. Ki ga pa dobiš v opisu, ima še link, kliknite, poveže z njihovo spletno stranjo, si malo prečekiraj, pa se vzemej takega, ko tebi najbolj paše. Najbolj mi je všeč zaradi tega, ker je ogromen in ima 165 Hz. To pomeni, da dobiš najvišje frame rate notri v igrci. Deluje tak gladko, kot da si bi po Lady zadrsal. O barvah sploh da ne govorim, tak ko morajo biti, tak da če obožuješ filme, ali si gamer, ali si dizajner, jaz ti priporočam toti ekran, če ga nimaš, pol ne vem, kaj delaš. Obvezno, idi, kupi in uživaj. Še enkrat, vsa zahvala gre Huawei-o, mi pa smuknemo nazaj v vlog. Zdaj sem glihka odprl Instagram in kaj najprej vidim. Češkanje poriti tisti, ko prej obupa od bolečine zgubi. Vred je, si že zmagal. Ja, ja. Ne, ne rabimo se tega igrati. Tota je tota pol zanimiva. Pod jelko se postavi in se okrasi kot darilo in Sanjo spomni, kakšno darilo si. Okej. Okay. Šta bom pa jaz rekla, ne? Let's do it. Evo, pod smrečko sem. Sanja, poglej, kako darilo sem. Se darilo si, ja, samo tako, da bi te nazaj poslali. To je bila zlava ideja, ker me je ta gardo nesravo. Naslednjo. Za vsaki kill pri Fortniteu, ko ga Sanja dobi, daš 10 evrov. Pol, mislim, ne rabim niti denara, da bi ga killa ne naredi. Ja, probat, jo pa jih. Ne. Kada so lote špila. Pa ti se nisi nič denga ubila. Jos, tri! Še tisto se je sam sebe ubil. Mislim, take smešne challenge mi delujete. En mi je napisal, daj si pobarvati lase. Good one. Good one. Naslednji challenge. Pojejta vsak en kos česna. Dva, ena, naj zmaga najboljši. Pa en like za video. No co take delujete? A, jezik bom mrtel. O, še ludec peče. Jaz, ko sem bila mala, sem jedla česen. Pač jedla sem ga prav jedla. Ampak, kjer je še mala, vete, česen je naravni antibiotik. Je ful močen, pa ti zdravi bolezni, tak da ni ali pametno jaz, ker te pol želodec boli. Ok, naslednji challenge. Pojej ta žlico kečapa. Challenging. Rečeno, storjeno, kaj pravi? Kako dobro. A, jaz to dobro. Kako kečap, ti ni dober? Pa, na žlici, res ne. Te pa je to challenging za Sanjo. Kudo pa je. Jaz bi še dve naredil. Res, ne da moš? Ne, to ful dakar. Če že je, če pa pušta. Zdaj, ko bo vlog iztrevala po vas gore. Jaz bom pa do tih challengeah mogla jedna spiranje želodca. Do prvi poje čili, tisti zmaga. Zdaj čilija nijama, ne. Samo mama pa feferon. Mama pa feferon, okej, bomo tako zelitala. Štiri, zdaj! Mleko, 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 mleko. Ludeki,
Za ko toke challenge? Nam rablek na spiralni želodca, ker mi ga bo roževalo. Naslednji challenge. Ugotovi, kateri del telesa se dotikaš. Zanimivo, zanimivo. To še pa vidio na YouTube. Ja, sam sebe ne čujem, ko govorim. Se moram drep. A ja, jaz ti pa dam en del telesa. Ja. Ha, okej. Okay. Samo pač čist jaz. Tak boš ti čul, tak da bo... O, tisti, kjer se ga dotikaš, mora stati. Si? To je rit. Poznam te od zadaj. Sanja na vrsti. Ajde, si? Prstakišče. What the fuck? Kaj, kaj ti delaš? Zakaj što imam plače, kak se odpira? Aaaa, kaj je to? Fuj! Mokri je! Aaaa, kaj je to? To je jezik. Ja. Oh my god, kako mi se polža dotikala. Oh, mekel strah, ko se reži, reži. Kaj bo zdaj naredila z menoj? Ko te to je? Kaj je to? What do you mean, kaj je to? Kaj nisi pogrunta, kaj je to? Plastična zika nisi, a jo. Plastiko sem čuto. A ja zobi, jebem ti boga! Plastiko sem čuto. Jaz mislim, da sem mi delala telefon tak, da sem gledala. A ja, ne, zob. Sve niš kaj nisi mokri, zobi. Ne, suho je bil kot pepar. Ne, a moram vrjeti, da se dole zele zgubo. E, še dobro, da ste si zobe umila, ker tako je krampal, bi mi zdaj bil izpucal. Zdaj je Sančula na vrsti, da vidimo. Si pred? Ne, ne. Ne. Čaki. Malo smerja. Ka? Kaj da fuck je to? Čaki, če imam nohte tako dolge, skoč mi čudim. Pa to? Kaj je to? Pa zakaj ste tako mokro? Kaj je to, mamica? Kaj je to? Ja. To, tako neko usnje. Koliki feeling, čudni. Tako usnje. Mokro usnje. Kaj? Da še enkrat, no, vem. Pa ga to boli? Kako je to zanimivo? Ne, a ja, ne, ampak to vam pa moram, kako je zanimivo, če ti šlataš človeka brez da dejansko veš, kaj šlataš, ker čist drugačen feeling je. Jaz imela zdaj feeling, ko da božam neko usnjeno jakno. Tako usnjo je imelo feeling, ne poko, zdaj ko šlataš božam, ne? Ti tak delaš, ne, ti ne stegneš prsta pa tak delaš, ampak ti si začela tak delati, ja. Da si se drajsala po celotne dlan, ne, in ona ni tak probova povala, ona je začela tak delati. Tu moram defense svoj povedati, zato ker jaz imam dolge nohte. Jaz še tak pošlatam, ja, nič pošlatam in moram tak krenit prst pa tak nared. It's beginning to look a lot like Christmas. Boj! Samo malo, čaki ne še. Samo da se jaz namestim, tako moram. Še tak, ja super. It's beginning to look a lot like Christmas. Kaj je to? What the fuck? To je noga! Povedite, zakaj sem gledal, ker mi je večer vedno, ko gledam televizijo gledat, vedno tiši noge, božaj me! Je se hrapalo začutno. Hrapa bo! Pa ni hrapa bo! Da vidimo od zače še toto ugotovi. Kaj? Kaj je to? Čakaj, ali je pa to? Kaj mi, da še mi? Ali je glava, tudi pa glava. A hrbet, ne vem koža, vem da je. Nisem več zdržala. Tu je neka glava? Tu je neka glava mogla biti? Ne, šta sem študirala, če si mi je mogoče to ti del dal zašla tako. A ja? Samo ne, ja, logično bi bilo, ker to je bilo bolj trdo. Upam, da ste se saj toliko nasmejali, ko smo se mi dva. Obvezno naroči se... Probajte to doma. Obvezno. Probajte ti challenge doma, fulje. Pa če si prišlo sem, naroči se na naš kanal. 40,000 subscriberov nas čaka. Samo par vas še fali, da klikne subscribe, pa smo dosegli največjo številko. Uživajte. Lepe praznike. Kiki family vas ima rad. Se vidimo, uživajte. Čau. Merry Christmas. So now that I found what I was looking for, I'm shining.